drage gledalke in dragi gledalci, dober večer. Dobrodošli v oddaji Signal, kjer bomo nocoj raziskali eno izmed najpomembnejših in hkrati najzahtevnejših tem. Totalitarizem v zgodovini Slovenije. To je tema, ki nas opominja na pomembnost zgodovinskega spomina in na to, kako se oblikuje naša sedanjost. Totalitarizem je zaznamoval prejšnje obdobje slovenske zgodovine in pustil globoke sledi na družbi, politiki in kulturi. V nocojšnji epizodi se bomo poglobili v preteklost, da bi bolje razumeli, kako se je oblikovala slovenska družba in se pogovorili o tem, kako uspešna je bila slovenska osamosvojitev. Nocoj so z nami. Predsednik osamosvojitvene vlade, Lojze Peterle. Dober večer. Dober večer. Zgodovinarka doktorica Tamara Grisar Pečar. Dober večer. Dober večer. In zgodovinar doktor Jože Dežman. Dober večer. Tudi dober večer. Gospa Grisar Pečar, kaj točno so značilnosti totalitarnega režima? Torej, če govorim zdaj o treh klasičnih totalitarnih režimih, torej o fašizmu, nacionalsocializmu in komunizmu, potem bi rekla, da je prva je seveda ideologija prevladujoča pri fašizmu nacionalizem, pri nacionalsocializmu rasizem in pri komunizmu seveda razredna opredeljenost. V totalitarnih režimih se mora vsak posameznik podrediti skupnosti. Ni delitev oblasti, torej eksekutive, legislative in sodstva, ni svobodnih volitev, prevladuje, torej je enostrankarski sistem, ponavadi osebni kult diktatorja, če pogledamo fašizem, Mussolini, Hitler, v nacionalsocializmu, Stalin, Lenin, Tito v komunizmu, pa še seveda drugi, ni temeljnih človekovih in državljanskih pravic, ni svobodnih medijev, svobodne umetnosti, znanosti, vse je podrejeno. Totalitarne države so policijske države, imamo seveda tajno policijo v Sloveniji, OZNO oziroma UDBO. Nasprotnike se potem spravlja v koncentracijska taborišča, so delovna taborišča, seveda tudi tajni zapori, tajne uradni listi, kot smo jih tudi imeli v Jugoslaviji. Družba je militarizirana in oblastniki seveda imajo določene privilegije. Totalitarna oblast pričakuje nenehno mobilizacijo v masovnih organizacijah. Posameznik, sem že rekla, ne pomeni nič, skupnost je vse. In bistveni element tega, kar v zgodovinski znanosti, pa tudi v resni politiki ustaljenih demokracij označujemo kot totalitarizem in brez tega o tem ne moramo govoriti, je ustrahovanje in seveda uveljavitev fizičnega nasilja. Če pogledamo Slovenijo oziroma Jugoslavijo leta 1945, je praktično en totalitarizem zamenjal drugega. O svobodi seveda ne moremo govoriti, ker je prava svoboda predpostavlja namreč določene pogoje, več strankarski sistem, svobodne in tajne volitve, dosledno ločitev oblasti, seveda svobodo mišljenja, govora in vse drugo, kar iz tega sledi. In vsega tega seveda v Sloveniji nismo imeli. Ne? Gospod Dežman, torej ni dvoma, da je bil jugoslovanski režim totalitarni režim? Veste kako, jaz mislim, da najlažje se testiramo kar tako, ker mislim, da če poslušalke, gledalke, gledalci malo pomislijo, mi smo se vsi učili o diktaturi kralja Aleksandra, zelo malo o diktaturi maršala Tita. Ne?
Mi zdaj doživljamo, da nam hočejo predstaviti to, kar je Tamara povedala kot osnovne značilnosti, ki jim lahko še kaj dodamo, da smo iz tega lahko prišli brez odrezati, od tega smo se mogli, da smo lahko prišli v Slovenijo. Oni pa, ta, jaz bi rekel, titofilni konzervativci, to so ljudje, ki hočejo nam prodajati, pač zanikati vse to, kar je Tamara rekla, nam pa hoče povedati, da smo v republiko prišli kar enaki, tako kot je bilo. In mislim, da ta, dejstvo je, da ta družba ni zmogla te razlike uveljavljati. Zdaj, kakšne so pa statistične značilnosti tega? Seveda, če imaš ti družbo, ki za začetek pobije 1% prebivalstva, ga potem do leta 50 zapre še ene 8%, ki ima prepoved vseh teh elementarnih svobod do leta 95. To je vse en družba, ki se na smrt bori proti spravi, se pravi proti temu, da bi lahko o zgodovini in o sožitju odkrito razpravljali in proti temu, da bi imeli samostojno republiko. Vsakogar, ki je o tem razmišljal, se je preganjal na smrt. Skratka, preprosto treba je začeti razmišljati, kakšna je razlika. In kaj nam tile, ki nam prodajajo tele totalitarne štose, dejansko se to je uvoz, zanikanje, na primer, najhujših zločinov je uvoz zločinov v demokracijo. Prepoved kaznovanja storilcev ali pa branjenje storilcev je načelo nekaznovanosti, ki je nemogoče v pravni državi. In cel kup teh zadev se nam dogaja tukaj in danes. Mi imamo danes upravka s tem, kar se reče novi stalinizem. Se ni treba v zgodovino gledati. Te zlastnosti totalitarne Slovenije, ki jo je predstavila Tamara, nam prodajajo danes. Vse to, se pravi, dajmo ponavljati to. Pogreb šefa politične policije z vojaškimi častmi, ukinitev muzeja slovenske osamosvojitve, prepoved oziroma ukinitev dneva spomina na žrtve komunizma, čaščenje komunistične partije, ki je absolutno najhujša zločinska organizacija v slovenski zgodovini. Se to je danes in tukaj se nam dogaja, da če ne bi Slovenija bila del Evropske skupnosti in ne bi imela ustavnega reda, ki pravzaprav preprečuje te norosti, bi nam danes uvedel pravzaprav okupacijo spomina, tako da bi imeli totalitarni spomin. Se pravi, drugo pa je seveda, da kljub vsemu pa dajmo ostati tudi praktični. Mi, ki smo malo starejši, natančno vemo, kako je ta režim razpadal. Zmerom bolj se je častila revolucija in zmerom bolj je propadal. In danes nam zmerom bolj častijo revolucijo in zmerom bolj raste inflacija. Gospodarska kriza se nakazuje in nič se ne moremo zmeniti. Ne? Tukaj smo. Pa gospod Peterle, vaš pogled? Ja, eno je pogled, eno je izkušnja. Jaz sem prvih 42 let preživel v komunistični Jugoslaviji in še danes poslušam ljudi, ki pravijo, ampak a ni bilo lepo. Ne? Sem srečal na tržnici eno gospo ta teden in rekla, pa tako lepo nam je bilo. Ne, sem potem rekel, gospe, ampak imam pa samo eno vprašanje vas, zakaj pa ni trajalo, ki je bilo tako lepo? Ne? Zato, ker je bilo na napačnih temeljih, ker je gradilo na napačnem pogledu na človeka, ni upošteval ta totalitarizem narave človeka. Strah je bil že omenjen. Jaz se spomnim, kako so ljudje v naših krajih, ki jih je močno zaznamovala revolucija, potiho govorili o kakšnih zadevah. Ne? Tudi v rogu se je govorilo tako rekoč šepetaje. Ne? In mi gde povem, sem rekel, da bi kakšno izkušnjo povedal. Jaz sem v teh letih srečal veliko ljudi, ki so mi rekli, gospod Peterle, samo vam povem, pa nobenemu drugmu. Jaz sem želel, da bi ljudje povedali svoje zgodbe zgodovinarjem, ki to raziskujejo. Ne? So rekli ne. Ne? In jaz imam vtis, da strah pri nas to kažejo tudi intervjuji, ki gospod Možina dela na nacionalki,
Ne, spomnimo se gospoda Cizla, je proti koncu svojega življenja je dal od sebe to svojo notranjo nesrečo, če tako rečem. Ne. Torej, ta čas nas je zelo zaznamoval. In to, kot je dr. Dežman rekel, to traja. To, jaz sem mislil, da gre nekaj časa za malo nostalgije, ampak mladina ne more imeti nostalgije, ker tega časa ni doživela. Potem sem mislil, da gre za recidiv, zdaj pa imam vtis, da gre kar za kontinuiteto neke zgodbe, oziroma doživljamo dejansko eno ponovitev. Ne. Nimamo še volitev, ko bi lahko zbirali med samo enim kandidatom, kot je bilo to nekoč. Ne. In jaz mislim, da je problem pri nas tudi v tem, da pri nas mladina v šoli ne zve ne samo, zakaj je prišlo do osamosvojitve, ki se nekako kar zgodi, ampak tudi ne vedo, v čem je bil nečloveški prejšen režim, zakaj je dr. France Bučar, predsednik takratne skupščine, na dan razglasitve samostojne slovenske države oznanu konc državljanske vojne. Ne? Torej, v teh bistvenih stvareh pri nas mladina v šoli ne zve, veliko več zve o času prej, ne pa o času, ki nam je prinesel največji zgodovinski dosežek. Ne? In zato, ker je tako, me ne čudi, da smo, mislim, da res edina država v Evropi, kateri je trg republike krasi spomenik revoluciji. Ne? To je strat povem, da tam niti ne piše spomenik NOB-ju, ne? Ker en čas je bilo geslo NOB, ampak mislim, da je bil spomenik 74. postavljen, torej je poudarek na revoluciji, tudi na pokopališču v mojem rojstnem kraju. Ne? Niso pokopani padli za svobodo, ampak padli v revoluciji. Ne? Torej, revolucija je bila ključen pojem in pokojni Mitja Ribičič je lepo zapisal in to je objavljeno, da kdor ne razume revolucije, ne razume ničesar. Ne? Jaz bi to rekel, da ti totalitarizmi imajo eno veliko propagandno moč. Tega ni pokazal samo Hitler, svojo ekipo in se praviloma ponujejo kot svoboda, kot osvoboditelji. In jaz tukaj vidim razlago za dejstvo, da pri nas ni mogel državni zbor posvojiti resolucije, ki smo jo v Evropskem parlamentu sprejeli z veliko večino, tudi z takovanimi levimi glasovi, ne, ker pri nas nekateri ne bi radi komunizma uvrstili v isto rubriko, pravi pri nas sta grda fašizem in nacizem, komunizem bi imeli pa še v rubriki svobode nekateri. Ne. Tako da tukaj imamo mi nedokončano delo in kar mene res moti je to, da se nam vrača koncept sovražnika, kajti totalitarizem vedno živi od sovražnika in ko identificira sovražnika, se seveda legitimira kot rešitelj, ki si lahko privošči vsa sredstva, da neko skupnost ali neko nacijo reši zadev. Še tale mali spomin dodam. Mislim, da je bilo to leta 87, ko je na neki seji centralni komite, tega pojma mladina danes ne pozna več, ne, razpravljal o stanju v državi in sem v delu naštel več kot 12 vrst sovražnikov. So bili nacionalci, liberalisti, klerikalci, revanšisti in se kako lahko zdrži ena država, v kateri je toliko sovražnikov. Ne? Torej, to je tisto, kar me zdaj moti, kajti, ko imaš sovražnika, nimaš dialoga. Gospod Dežman. No, poglejte, mi imamo tukaj, jaz mislim, da ni treba biti, kljub samo je treba dosežke Republike Slovenije spoštovati in priznati. Ne? Eno je procesi te tranzicijske pravičnosti, se pravi odškodovanja žrtev, je le 40 tisoč primerov denacionalizacije, 35 tisoč po zakonu o popravi krivic, tisoče razveljavljenih sodnih procesov in že te številke, ki niso vse, kažejo gnilobo prejšnjega režima. Potem je seveda odkrivanje teh pozabljenih žrtev, to je skoraj polovica, skoraj 50 tisoč, in odkrivanje grobov. Ampak zdaj
Tisto, kar pa je Lojze, kar si zdaj omenil, pa tudi, kar je Tamara povedala, ključno je, kakšen je spopad teh, recimo, titofilni konzervativci z resnico. Karkol se zgodi, zanikajo, tulijo in zdaj bodimo nazorni. Ko sem leta 2018 na intervjuju z Jožetom Možino rekel, da pač partizanska stran oziroma komunistična pobije več Slovencev kot okupatorjev, več po vojni kot medno in več neoboroženih kot oboroženih, so bili protesti. Je bil protest v Kopru, neznosen pritisk, da bi Jožeta pognali z televizije, ki se nadaljuje. In seveda, zdaj pa pejmo korak naprej. Izide potem Jožetova knjiga Slovenski razkol, ki samo ponovi to, kar je Tamara pisala v Razdvojenem narodu, kar je Jera Vodušek pisala, kar se je govoril, kar se ve. Komunisti izzovejo državljansko vojno in imamo 2% mrtvih zaradi državljanske vojne, 80% jih povzroči komunistična stran. O tem je težko govoriti. Kako se branijo? Zanikajo, imajo medijsko blokado, Zadnji izkop 3450 umorjenih Slovencev v Breznu pod Macesnovo Gorico. Glavni mediji so imeli ukaz, da molčijo. Več so poročali o napadu enega medveda slovenskega v Dolomitih, kot od 3450 umorjenih v Breznu pod Macesnovo Gorico. To je pa največji preštet bratomor v slovenski zgodovini. Z imeni in z dejstvi. To pomeni, da je ta spopad z resnico je pravzaprav teh ljudi smešen. In je treba vedeti, da temeljna lastnost totalitarizmov je laž in manipulacija. In mi smo, titoizem je ravno tako grajen na laži, kot je karkoli drugega. In samo upravna utopija, se moramo zavedati, to, kar je Lojze tudi povedal, ni bila sposobna življena. To, kar imamo danes, je ena perverzna zveza starih fantov, stare garde, z vsemi norostmi, stalinističmi, totalitarnimi in seveda teh, jaz bi rekel, progresivcev Zahoda od ekologije, spolnih identitet, mamil in tako naprej, ki je pa grajena tudi na utopijah. Se pravi, mi imamo ravno tak položaj ene družbe, ki živi mimo resničnosti. In se noče pogovarjati o resničnosti. In zato je pa, si, če odkrivaš resnico, si sovražnik. Tamaro sem zmerjal z gospod Dunaja, recimo to podtikanje, ki je bilo Jožetu Pučniku in končen tudi desnici, da bo maščevalno. Ja, kakšno maščevalno? Pogovarjati so se hoteli. Da pridemo do resnice. To se moramo zavijati. Mi imamo trenutno na oblasti garnituro, ki se ravno tako laže, kot so se lagali včasih, ki ravno tako manipulira, kot so manipulirali včasih in uporablja že vse, pravzaprav že širok nabor totalitarne mašinerije, ki se jo pa ljudje bojijo in dejstvo, ne? In je v kolektivnem nezavednem se to kaže, kako smo Slovenci tukaj ranljivi in pravzaprav še zmerom bolni. Pa Grisar Pečar. Ja, torej, ta oblast se poslužuje tega, kar je bilo prej, namreč, da izključujejo, da se zoprstavijo resnici z vsemi sredstvi, ki jih imajo na razpolago in če pomislimo, kako bi to lahko šlo naprej, potem pride tudi do fizične in psihične likvidacije ljudi. Ne? Pri nas enostavno ni dialoga, to je velik problem. Ne? To je umor demokracije. Absolutno, absolutno. Pri nas ne, tudi, ne, torej, če rečemo, ne funkcionirajo mediji, ne funkcionirajo ne sodstvo, tudi delitev oblasti pravzaprav ne deluje več, ker pritiskajo na sodstvo, pritiskajo tudi to, kar smo slišali zdaj pred kratkim, da so morali telefone pokazati parlamentarci, to je nekaj pošastnega. Ne? To se pravi, da niso svobodni, da ne odločajo po svoji vesti, kakor bi morali, ker so bili izvoljeni za to, ampak da jih nekdo kontrolira. Ne? Šolstvo ne funkcionira. Torej, in
Če bi mediji seveda delovali tako, kot bi morali, namreč, če bi delovali po načelih novinarske etike, torej, če bi to je resnično poročali, popolno poročali, neselektivno, kot je pri nas pravzaprav pri večini medijev navada, če bi uravnoteženo poročali in če bi pravično poročali, če bi upoštevali načelo odiator et altera pars, je treba vedno tudi poslušati vse strani, potem bi se gotovo tudi v državi nekaj premaknilo, ker mediji imajo določeno moč, ne? Ampak v resnici delujejo v Sloveniji, vsaj tako to opažam iz Dunaja, da zelo enostransko poročajo in vplivajo seveda na ljudi, ne? Vsi trije ste potegnili določene usporednice z jugoslovanskim režimom in s trenutnim stanjem v Sloveniji. Ampak vseeno, leta 91 smo imeli vojno, predtem smo se borili za samostojno Slovenijo. Kaj je šlo narobe, da nismo prišli do prave demokracije? Gospod Peterle. Jaz pravim, da nismo ponotranili tega projekta, ki se je končal z osamosvojitvijo Slovenije. In bi se račen, kad spomnil, da so bili tudi med komunisti mnogi za samostojnost, ker so videli, da Jugoslavija ne deluje več in, kot vemo, Jugoslavije niso pokončali demokrati, ampak komunisti, ker se niso mogli zmeniti, kako nadaljevati, da ne govorimo o gospodarski sliki, ki je vladala takrat. Ta moment osamosvojitve in demokratizacije, ne pozabimo na njo, je prinesel eno edinstveno priliko za nekaj, čemur bi Grki rekli katarzo. Ne? Zlasti še potem, ko smo našli, se moram te številke spomniti, več kot 700 množičnih grobišč. Torej, jaz sem tudi malce zgodovine študiral, zlasti vedel dobro, kaj se je dogajalo na Dolenjskem, ampak da bomo na toliko mestih našli ostanke ljudi iz tistega časa, pa nisem mislil. Ne? In moram k temu, kar je dr. Dežman povedal, dodati še tole, s čimer se res z bolečino ukvarjam. Ne? Da ljubljanski župan nadaljuje s tem odnosom do ljudi, in pravi, teh ne bomo pokopali v Ljubljani. Ne? Čeprav vemo, da na ljubljanskih žalah počivajo različni ljudje, ki bi jih nekoč uvrščali med takovane sovražnike. Lejte, mi še vedno odkrivamo lokacije in imamo še nepokopane žrtve iz istega časa. In to s tem ena nacija, po mojem, težko živi. In tega ne moreš rešiti z geslom pozabimo preteklost. Ne? Jaz bom še enkrat ponovil, ker mislim, da je to, da veliko pove, zdaj, ko imamo to žalostno zgodbo v Izraelu, ne? Kjer padajo izrazito civilisti, tudi otroci, ne? Je ena velika groza, ampak jaz pravim, a si upa nekdo, enemu samemu judu reči, naj pozabi preteklost. Ne, vidite, v tej sliki lahko razumemo, ali pa lahko razumemo, kaj pomeni. Ne. In mi smo doživeli kot narod obdelavo propagandno s takimi gesli, pa totalitarizem vedno pride z idejo novega človeka in novega sveta. Spomnimo se, da so naši komunisti rekli, da bodo spremenili značaj naroda. Ne? Skratka, to so neki projekti, ki družbe zaznamujejo in mislim, da se o tem res treba pogovarjati, kajti če tega ne razumemo, bomo imeli verjetno težave s prihodnostjo.
In pri totalitarcih je treba vedeti, da delajo svet, čeprav se ponuje za osamosvojitelje, ga delajo v bistvu zase. Ne? Ne delajo boljšega sveta, ker boljšega sveta se ne da narediti, tako da, ne, da izločiš tiste, ki mislijo drugače. In delajo pač boljši svet in so, kot je bilo že rečeno, nestrpni in neusmiljeni do drugačnih. Državljane pa naredijo za pridne, ker državljani ugotovijo slej ko prej, dokje lahko gredo, čez katero črto pa ne smejo. Spoštovani gostje, najlepša hvala za zdaj. Drage gledalke in dragi gledalci, čas je za kratke oglase. Drage gledalke in dragi gledalci, dobrodošli nazaj v oddaji Signal, kjer smo sredi razprave o totalitarnih sistemih s fokusom na Slovenijo. Gospod Dežman, kakšno pa je vaše mnenje o tem, kaj se je zgodilo po osamosvojitvi? No, pogledajte, to, kar je, kar smo slišali, ne, prav gotov je svetost človeške osebe mrtve in žive, je tisto, okrog katerega se moramo pogovarjati in ki jo ta naš totalitarni blok zanika. Kako je mogoče, da vsi ti, ki se imenujejo liberalci in gor in dol, ne znajo odgovoriti vprašanje, a pokopati umorjene Rome? A pokopati umorjene rojake? Če so okupatorji pokopani, rojaki pa ne. To je en del štorije, ampak drug del je pa ta, to, kar je Lojze rekel, posvojitev, ponotranjenje osamosvojitve. Poglejte, ko smo delali v 30-letnici razstavo v Republiki, je zelo enostavno. Jugoslavija v 45-ih letih zgradi z tistih 20-30 km avtoceste, Republika jih zgradi 600 km. To je največji infrastrukturni projekt v slovenski zgodovini. Športniki, to, kar so športniki, zdaj delajo, je nepredstavljivo veliko. To, kar vsi vi mladi lahko po svetu hodite, to je vse nepredstavljivo. Tih 30 let, to je zlata doba slovenstva v vsakem oziru. Ampak kako to poveja, da je to posledica Republike, to ni posledica česarkoli, to je posledica nove svobodne družbe, kjer se lahko talenti uveljavljajo. Slovenski poslovneži, ki nam kruh dajejo, jih povsem pogledajte, kako so zanemarili v medijskem prostoru. Mi imamo ustvarjalce ekonomske, od katerih živimo. Mi se moramo zavedati, da to je ponotranjenje Republike. A ne, jaz, ko sprašujem ljudi, a smo Slovenci zmagovalci, je med poslušalcem zmerom strahotna zadrega. Ampak moj odgovor je zmerom bolj stabilen. Smo, ker smo dobili svojo državo. In ta država ob vseh hibah in pomankljivostih je razvila toliko ustvarjalnih dosežkov, da nedvomno je posvojitev to, da bomo začeli se normalno jemati kot sposoben in ustvarjalen narod. In ta nasmeh zgodovine, ki je, mislim, da pomembna, investicija gospoda Peterleta v slovensko javno zavest. Preprosto premalo smo v to vlagali. Ni spomenikov, ni praznikov, ni. Jaz smo vam samo to povedal. Ta flancanje, te laži, recimo ministrce za kulturo in kaj je širok državne sekretarke, da bo z ukinitvijo muzeja slovenske osamosvojitve, da bo ena nova možnost za razvoj. Dogaja se to. Muzeju je bilo ukradeno ustanovno premoženje. Kaj je pa v ciljnih investicij letos? Prenovali so dve stranišči. Se pravi, investicija, po domače povedan, v skret je investicija v, očitno v perspektivo slovenske osamosvojitve za te norce. A ne? In tako kot se lažeta ti dve visoki funkcionarki kulturni, tak je odnos do Republike. Zoran Janković nima samo svinskega odnosa do nepokopanih mrtvih. On je leta 2007 vrgu razstavo o osamosvojitvi, enotni v zmagi, v enem dnevu z Ljubljanskega gradu. Se pravi, samo to zdaj, če se lahko vrnem s tem, kar je Lojze rekel, to ni več hec, to je načrtna politika, ki se vleče 30 let. Jaz si pravim kučanizem, oziroma zdaj generično, ker kučan za dejansko zgleda, kaj je en Franc Jožef, kaj v krog hod pa prazne marne klati, ampak mašinerija pa še dela in moramo govoriti o novem stalinizmu. Nič drugega. Ja, seveda.
Torej, mi nismo imeli ilustracije. Ne? Če pogledamo, recimo, primerjamo z Nemčijo, tam so preverjali sodnike, so preverjali profesorje na univerzi, pa ne, da bi jih zdaj zaprli, ampak da enostavno niso imeli več možnosti delovati naprej. Pri nas pa seveda iz razlogov, ker je Jugoslavija razpadala in ker je bila tudi vojna, do tega sploh ni prišlo, pa tudi gospod Bučar je temu nasprotoval. Jaz se spomnim, da sem bila pri njemu po osamosvojitvi, po tej 10-dnevni vojni in je rekel, da absolutno nasprotuje temu amandmaju udbovskemu. Isti ljudje so torej nadaljevali, so bili na sosodli. Mi imamo sicer edini ilustracijski zakon, to je zakon o sodniški službi, ki v tretjem odstavku 8. člena piše, da tisti, ki so sodelovali pri kršenju človekovih pravic, ne smejo biti sodniki. Ne? Ampak to se je menda spoštovalo samo v enem samem primeru. Drugač pa je zakon tukaj, dela se pa drugače. Ne? To je en velik problem pri nas, da so v ozadju omrežja, ki pravzaprav obvladujejo državo in ki vedno znova producirajo nove obraze. Ne? To smo zdaj že večkrat doživeli. Zdaj čakamo, kakšen bodo ta nov obraz, ki ga bodo nam predstavili. V resnici pa bi morali ljudje začeti premišljevati o programih, ki jih imajo različne stranke in ne nasedati tem novim obrazom. Ne? Ja, s tem, da se je stvar postaja, mislim, kolikor je draga, je tudi malo smešna, ker počas bodo mogli že otroški vrtec hodati po nove obraze, ne? Ker se tako hitro odpadajo in tako hitro se mladijo, so zmerom mlajši. Ne? Gospod Peterle, pa je kakšni drugi državi, ki je bila predtem v socializmu oziroma komunizmu, uspel prehod in so bili predtem boljši kot mi v Sloveniji? Lejte, ne bom še enkrat pojasneval, ker sem to v tej hiši že večkrat storil, zakaj ni bilo ilustracije. Jaz menim, da če tudi bi bila in sva jo z Janšem predlagala, pa ni doživela večine v parlamentu, bi verjetno ta ozadja moči v subsistemih družbe oziroma države verjetno imela svoje vzvode, pa je dovolj že, če beremo samo gospoda Pezdirja, ki je razkril, kako se je denar selil čez mejo in se vračal in tako naprej. Skratka, neka moč, ki je imela priliko 45 let se tako konstituirati in bi rekel se tako zavarovati, in odigrati vse to z eno veliko netransparentnostjo. Ne? Pezdir je daleč prišel v tem raziskovanju, ne? In bi rekel, mimo grede, da mi posledice tega še zdaj čutimo in še danes marsičesa ne vemo. Lejte, sem šel v Švico, pa sem rekel, mi bi radi kaj od tega denarja, ki je šel k vam, dobili nazaj. Ne? In so oni imeli zelo enostaven odgovor. Ne? Zdaj, če bi to naredila država, ne? Bi se dalo pogovarjati, ker se je pa to dogajalo na druge načine. Ne, recimo Nemčija je dobila nekaj denarja pobeglega iz DDR, iz Nemške demokratične republike, ker je to država delala. Pri nas je šlo pa to bolj sofisticirano, če temu tako rečem. Ne. No, ampak, če dovolite, bi se spomnil še tega, ste prej rekli, ste omenili revanšizem. Ne. Lejte, ta druga stran, ki smo jo povabili
v projekt osamosvojitve. In jaz še vedno jemljem za veliko stvar, da smo se 6. decembra 90. zmenili, kako bomo šli na plebiscit. Mogoče z različnimi pričakovanji, ampak brez glasu proti smo sprejeli zakon o plebiscitu in vse parlamentarne stranke so podpisale sporazum, kako bomo to izpeljali. Ne? Dobro, kljub temu je bilo potem še nagajanje, kljub takemu rezultatu plebiscita, ampak to so stvari, ki se jih lahko vsi razveselimo in tukaj diši po neki enotnosti, ki ima tudi svoj taktični del, ampak meni je všeč to, kar dr. Dežman pravi, to je velika zgodba. Iz nje se je rodilo veliko ustvarjalnosti, veliko dosežkov, še veliko več bi lahko dosegali. Ne? Hkrati pa treba, glede na to, kar ste me vprašali, povedati, da recimo Estonija, Češka, Mađarska, še kdo drug je v tem času napredoval relativno hitreje kot Slovenija. Ne? Ker pri nas so se s to restauracijo starih manjer, starih navad, brekus, je prišlo do nekega zastoja. Ne? Mi zaostajamo v dinamiki, zdaj le izrazito. Gledam, kaj so recimo v baltiških državah naredili na tem odkvane digitalizacije. Tam delajo to tako, da so jo ljudje veseli, bi rekel, ne? Ker je v pomoč ljudem, če tako rečem, v zdravstvu in še kje druge. Pri nas gre to malce drugače. Ne? In torej mi smo bili na začetku takrat, Nemci so rekli Lieblingskind, ne, ljubljenček Evrope. Kitajci so nas študirali, ker smo izpeljali neke reforme, ki so bile tudi njim všeč in tako naprej. Potem pa smo doživeli to, rečemo temu, obnovo ali prevlado starih sil, ki so smer in dinamiko omejile. In zdaj se, breku, grgramo v tej nedokončani tranziciji. Ne? In tle, tudi na Poljske mislim, da so prišli dlje, ne bi zdaj vseh držav našteval, ampak mi zamujamo, oziroma zgubili smo dinamiko in to se bojim, bomo tudi plačali, če gledam zdaj, kam kažejo kazalci našega gospodarskega razvoja. Ob imenih, o katerih je, mislim, jih je omenil gospod Dežman, ob tem, da imamo toliko, nimamo samo enega Boskarola, enega Krapoviča, imamo res super podjetnike, imamo pa ene od slabših pogojev za poslovanje v Evropi. Gospod Dežman, potem pa gospa Grister Pečar. V bistvu so to smrtno resna vprašanja, ki se tičejo načina sobivanja, sožitja v skupnosti in predstave, kdo hočemo biti. Ne. Tukaj nismo uspeli. Ne. Tega pogleda na eno perspektivo in pravzaprav smo ostali na vrste jamrčki. Ne. Tega nepotrebnega jamranja, predvsem je pa, kaj je značilnost, to, kaj je Tamara začela. Totalitarni sistem dela iz državljanov pepčke. Ne. Vse je država. Kaj nam hočejo tele? Javno zdravstvo, javno šolstvo, javno podjetništvo, mi gradi. Vse nam prodajajo tele buče o nekem gospodarju, ki nad vsem bedi. Pa to je tako, kot bi ljudem roke in noge posekal in še glavo povrhane. Ta zastrupljenost, vsi, kamarkoli, če greš po svetu, se vsi čudijo, kako je lahko gre Sloveniji tako dobro, pa tako jamramo. In to je zato, ker smo prepričani, da mora nekdo za nas skrbiti. Da smo eni pepčki brez države. A ne? Dobro, to je tudi značilnost totalitarnih režimov, da ljudje ne mislijo sami, ampak da pravzaprav tisti, ki so na oblasti, mislijo za vsakega posameznika. Ne? Ampak res je, mi Slovenija je bila zgled za celoten prekomunistični svet in to smo, se mi zdi, popolnoma zapravili tudi iz gospodarskega vidika, ker prehod iz državnega, bi rekla, kapitalizma
do tržnega, socialnega tržnega gospodarstva. Jaz ne govorim tako zelo rada o kapitalizmu, kakor se tu vedno ponavlja, da je kapitalizem to, kar imamo zdaj, je socialno tržno gospodarstvo na Zahodu, pravzaprav, ne? Če govorimo o Evropi, ne govorim zdaj o Ameriki. To tukaj se je nekaj ostalo, ne? Ta balast iz prejšnjega sistema nas vleče nazaj, se mi zdi. In še vedno je veliko podjetij v državni lasti, ko se človek vpraša, zakaj se ni nobenega vzroka za to, ne? Osebna inicijativa je do zdaj še vedno prinesla državljanom večji blagor. No, moramo se pa zavijati spet teh povezava. Ne? V Ljubljani je bila koncentracija komunistov največja. Jaz mislim, da je bilo tam okrog četrt partijskega članstva je bilo v Ljubljani. In če zdaj Ljubljano pogledamo z Jankovićem kot sindromom neostalinizma, on brani mesto heroja, on je na okopih revolucije in strela po sovražnikih, ki se motajo na okroka. Ne? Ta norost, da je to lahko v Ljubljani, je posledica pravzaprav ene tega, če bolj se reče, da je Ljubljana je bolno srce ali pa bolni možgani slovenski, ker je prav ta omrežja, ta koncentracija, se pravim, in stare garde in progresivcev teh novodobnih, je tukaj taka, da je dejansko je Ljubljana problem. Bom dal čist, kar se tega mojega tiče, v Mariboru se prez težav mrtve pokople, v Ljubljani se jih ne sme. To je tako enostavno je. In dejstvo je, da zdrava pamet in Ljubljana je adio pamet. Ljubljana je bolj adio pamet kot zdrava pamet. To so te stvari, o katerih se je pač bo treba pogovarjati, ker tukaj ta koncentracija moči v Ljubljani, ta nesposobnost pokrajina narediti stalno podcenjevati končno tudi lokalno sopravo in druge stvari. To so potem, skratka, na več načinov bomo mogli začeti v tej republiki razmišljati. In dejstvo je, da je tudi volivni sistem tako, kot je nam te kilave vlade daje, ki nič ne morajo. In dejstvo je, da ta vlada trenutna je bila prva v 30 letih, ki je imela večino, s katero bi lahko vladala. In prihajamo zdaj do tega, kaj zmerom je bila propaganda, da desnica nima garniture, ki bi lahko vladala. To je bilo non-stop. Zdaj smo pa na tem, da levica nima garniture, ki bi lahko vladala, tudi če je dobila popoln mandat, je naredila. Jaz sem, moram reči eno anekdoto, če povem, nizozemski veleposlanik, kad me prišel v Buhlad, je prišel, kako, kaj bo, a ne? Kaj bo, to je bilo že, se veste, jaz sem že en leto, sem odletel iz muzeja, se pravi lansko let enkrat, in sem rekel, dead man walking, a ne? Je rekel, zakaj pa menedžer, pa to? Jaz sem rekel, kakšen menedžer? On je tamle s 40 kljukci, ki jih prvič vid. Če pa pogledaš, kaj so ti ljudje v predvolivnih programih pisali, je noter en kup ljudi brez vsakega političnega znanja, brez vsake politične kondicije, brez vsake kulture politične. In te bi lahko rešila samo Marija Pomagaj na Brezjah. Drugih jih ne more, a ne? In jih ne bo rešila očitno, a ne? Jaz sem se spomnil zdaj pa še na eno iznajdbo slovenske politike ali propagande in to so takovane ideološke teme. Ne? Imeli smo celo vlado, ki je zapisala si v svojo pogodbo, da ne bodo obravnavali ideoloških tem. Ampak ideološka tema je resnica, je preteklost, je šola. Jaz sem ugotovil, da ideološko je vse, kar zadeva stare monopole, privilegije, pozicije. Ne? Če ti zadeneš v ta pravo oblastno strukturo s svojim interesom, potem hitro končaš kot ideološka tema. Ne? In jaz pravim, da bi se morali ravno z ideološkimi temami v Sloveniji ukvarjati, ker so te najpomembnejše. So pa pokrite super geslom, z ideološkimi temami se ne ukvarjamo.
Gospa Grisar Pečar, kaj pa bi bilo potrebno storiti, da dokončamo tranzicijo? Oziroma, kaj bi bili potrebni koraki naprej, da pridemo Sej, do demokracije? Dobro vprašanje. Težko vprašanje. Ja, prvič bi morali volilce enkrat spregledati in se ne ukvarjati s tem, koga ne marajo, ampak pogledati, kaj piše v programih. Ne? Jaz sem skušala ugotoviti, kaj je to Gibanje Svoboda, kakšen program ima, pa mi ni uspelo. Kako je mogoče, da gre nekdo na volitve, pa voli nekoga, pa ne pozna programa? No, oni so rekli malo levo, pa malo desno. Ne, čakaj malo, Tamara. Predsednik, sedajni predsednik vlade je rekel, da ima rajš Sočo kot morje, pa da posluša rock'n'roll. Ja. To je njegov predvolivni spot. Ja, dobro, pa ne je mesa. No, meso, belo meso mu še gre. Ne, resnično, to je ena stvar, druga stvar je seveda, da bi prišlo do enega dialoga, to je nekaj, kar pogrešam, ker prihajam iz drugega sveta, kjer je normalno, da se ljudje pogovarjajo, imajo različna stališča, pa vseeno spijejo skupaj kavo ali kozarc vina. Pri nas je pa, čim imaš drugačno mnenje, si v eni škatlici, nisi naš in s tem je zadeva zaključena in to je na vseh področjih, tudi med zgodovinarji. Ker je uporabila dr. Pečarjeva tole besedo naš, ne, jaz trdim, da smo bili leta 1991 vsi naši, pa še nekaj časa potem. Zdaj pa poznamo spet samo naše. Ne? In to je ta, to izhaja iz tistega, o čemer sem prej govoril, iz koncepta sovražnika, ne? Ki pa v bistvu koncept interesa in moči. Ne? Totalitarizem se uveljavi sveda šele takrat, ko ima oblast, ko lahko moč izvršuje, ne? In takrat postane ekskluziven oziroma tudi neusmiljen. Ne? In ste vprašali, kaj bi bilo treba. Glejte, povsod so bila na zahodu, oziroma tudi takrat na vzhodni strani bivše železne zavese, je bilo geslo postavimo človeka nazaj v središče. Ne? To pomeni, da se ga prizna kot osebo s svojim dostojanstvom, noben nima višjega, boljšega ali daljšega dostojanstva, kot ga ima drugi. Ne? Če smo ena proti ena v dostojanstvu, potem se pogovarjamo, sklepamo kompromise, je dialog, kot je bilo rečeno. Pri nas jaz tudi čutim pomanjkanje tega. In pred 30 leti smo se lažje pogovarjali, tudi z unimi, ki so imeli tako rekoč oblašče v roki, smo se celo kaj izmenili, zdaj pa tega ni. In to je, ne glede na to, kakšna je situacija okrog nas, kje bombe padajo, kje ljudje padajo, torej je to škodljivo za nacijo in njeno prihodnost, če se tisti, ki so odgovorni, najbolj odgovorni za prihodnost, kot izvoljeni predstavniki, težko pogovarjajo. Ne? Treba je najti, jaz pravim, spet slovenski skupaj, za neke stvari se je treba zmeniti. Ne? V marsičem smo lahko različni, različnost je dobrodošla in bogateča, ampak za ene stvari bi se pa morali zmeniti. No, upajmo, da se bomo. Jaz mislim, da je tudi treba poudariti, da nimamo pravne varnosti. Jaz, če gledam na Slovenijo, bi rekla, da še nismo pravna država. Zaradi tega, ker ne veljajo zakoni za vse na enak način. Ja, ampak to pomeni enkrat slovenskih tih lažnih idealov opustiti. Eno je državo malo bolj resno obravnavati in drugič od korupcijo začeti resno jemati. In tukaj se preprosto je treba se vprašati, ali je Janez Drnovšek, na primer, s svojim načinom vladanja skorumpiral Slovenijo, ki je mu ta ministerski feudalizem in gor in dol. Da, kje je? Ali je to stare naveze? Ampak dejstvo je, da kakšnega idealne podobe se tukaj ne splača imeti. Tukaj jaz mislim, da rabimo
Zbuditi se, no, zbuditi se in začeti razmišljati, ampak dejstvo pa je, ta človeška oseba, subjekt, to je, se natančno vidi, če ti ni vidiš v sočloveku tistega, ki, in jaz moram reči, tukaj bi pa le predsedniku Pahorju dal priznanje, da čuti bolečino drugega. Se pravi, čeprav je on ideološko brani svojo levo držo, ampak je sposoben bil stopiti do bolečine drugega. Ja, ne? In to je, to zdaj sedanja predsednica, upam, da bo v kakšno šolo šla, ter začela je grozo, da ne, tudi tukaj, a ne, ampak ne bo šlo drugač, kot da se kultura, se pravi, to je v bistvu kulturno spremembo rabimo, kar in demokracija je kultura, a ne, jaz tukaj preprosto, vsak sam lahko kaj naredi. No, ena ura je absolutno premalo, da obdelamo tako široko temo, a bi vas pa za konec prosila, da vsak konča še svojo zadnjo mislijo, zadnji komentar, mogoče kaj, kar mu ni uspelo izpostaviti tekom oddaje. Začnemo z vami, gospod Peterle. Jaz bi nadaljeval kar, kjer je dr. Dežman zaključil. Jaz sem se vedno želel in delal za to, da bi bila politika izraz naše kulture. In demokracija, ki se konča samo z močjo, ne more peljati daleč. Torej, jaz si želim, da gremo naprej s kulturo, ki pa zmeraj temelji najprej na spoštovanju drugega in drugačnega njegovega dostojanstva. Če bomo na ta način osebo, breku, vrnili njen status, potem si obetam lepšo prihodnost. Gospa Griser-Pečar. Ja, seveda se pa absolutno strinjam z gospodom Peterletom. Poudarjam še enkrat, da je potreben dialog, potrebno je spoštovanje, da drugače med sledečih. Zdaj se trenutno pravzaprav spet zavira svobodo govora na vseh področjih in če tega ne bomo presekali, seveda ne bo, se stvari ne bodo obrnile na boljše. Ne? In tukaj je potrebno tudi v šolstvu nekaj narediti, ker to sem pogrešala tudi pri marsikaterem študentu. Nepoznavanje zgodovine, pa mislim, da narod, ki ne pozna svoje zgodovine, tudi nima prihodnosti. In za konec še, gospod Ežman. No, jaz bi tukaj še eno praktičen primer, ko sem predaval, recimo, dijakom srednješolcem in sem jih vprašal, kaj vedo o družini, je bil zmerom praznina, nič. In z eno skupino smo eno leto delali, šli so domov, vršali in konc leta smo naredili eno lepo radijsko vdajo, ker so ugotovili, da je to ena strašno zanimiva reč. Motiv seveda za to je pa kakšen odnos do življenja, do revolucije, ne, smo za revolucijo ali smo. Potem, kakšen je, preprosto, kakšno sobivanje, kaj, koliko smo radovedni, kaj. In iz tega tkiva, iz večje samozavesti, večje povezanosti, so ljudmi se tudi boljša prihodnost rojeva. Tako da tukaj s to vero se da živeti. Ne. Spoštovani gostje, najlepša hvala za nocojšno zelo zanimivo razpravo. Srečno. Drage gledalke in dragi gledalci, vam pa hvala za spremljanje nocojšnje oddaje. Spremljajte nas tudi naslednji teden, ko bomo spregovorili o dogajanju v Izraelu in Palestini. Najlepša hvala in lahko noč.